Psalmi 94. psalm. Mogočni Bog maščevanja, o Gospod, mogočni Bog maščevanja, prikaži se. Dvigni se, o sodnik zemlje, daj povračilo prevzetnim. Doklej bodo brezbožni, o Gospod, doklej bodo od veselja poskakovali brezbožni. Ustijo se in govore predrzno. Ponašajo se vsi, ki delajo krivico. Tvoje ljudstvo, Gospod, teptajo v prah in tlačijo tvojo dediščino. More vdovo in tujca in ubijajo sirote, govoreč, ne vidi Gospod in ne pazi Jakobov Bog. Doumite vendar nespametni med ljudstvom in neumneži, kdaj boste razumni? Ali on, ki je vsadil uho, ne bi slišal? Ali on, ki je naredil oko, ne bi videl? Ali on, ki pokori narode, ne bi grajal? On, ki uči ljudi modrosti? Gospod pozna človeške misli, da so zgolj nečimrnost. Blagor možu, ki ga pokoriš, Gospod, in ga učiš iz svojega zakona, da mu pripraviš pokoj od dni nesreče, dokler se ne izkoplje brezbožniku jama. Kaj ti Gospod ne zavrže svojega ljudstva in svoje dediščine ne zapusti? Temveč k pravičnosti se mora vrniti sodba in za njo pojdejo vsi, ki so pravega srca. Kdo bi vstal zoper hudodelce? Kdo bi se postavil zame zoper one, ki delajo krivico? Ko bi mi ne bil Gospod pomoč, malo, da ne bi prebivala v kraju molčanja moja duša. Ko pravim, omahuje moja noga, tvoja milost, o Gospod, me podpira. Kadar mi je premnogo skrbi na srcu, tvoje tolažbe razveseljujejo mojo dušo. Ali bi bil s teboj združen prestol pogube, ki snuje hudobnost pod pretvezo postave? Četoma se zbirajo proti duši pravičnega in obsojajo nedolžno kri. A Gospod mi je visoki grad in moj Bog skala mojega prebežališča. On obrača proti njim njihovo krivico in po njihovi hudobnosti jih pokonča. Pokonča jih Gospod, naš Bog.